Numerično reševanje enačb. V splošnem enačbe nimajo analitičnih rešitev in tukaj si bomo pogledali nekatere osnove, kako enačbe rešiti numerično. S f od x bomo označili poljubno funkcijo, ki je odvisna od spremljivke x. Rešitvam enačbe rečemo tudi koreni. Koren enačbe f od x je enako nič, je hkrati tudi ničla funkcije y enako f od x. Funkcija ima lahko ničle. Prve stopne, funkcija v tem primeru seka abscisno os pod neničelnim kotom. Sode stopne, funkcija se abscisne osi dotika, vendar je ne seka. Lihe stopne, funkcija abscisno os seka, pri ničli stopnje 3 in več imamo prevoj. Čeprav smo v splošnem zainteresirani v rešitvi poljubne enačbe, se bomo v nadaljevanju predstavljenih numeričnih metodah osredotočili na funkcijo, za katero na zaprtem intervalu od x nič do x1 zahtevamo lastnost zvezdnosti. Pri računanju ničel pa se bomo omejili samo na ničle prve stopnje. Bisekcijska metoda. Če se predznak funkcijske vrednosti na robovih izbranega intervala spremeni, obstaja vsaj ena ničla zvezdne funkcije. Pri bisekcijski metodi izbrani interval razdelimo na dva dela, od tukaj tudi ime metode, in v nadaljevanju ničlo iščemo na tistem od dveh novih intervalov, kjer opazimo spremembo predznaka. S postopkom razpolavljanja intervala nadaljujemo, dokler nismo zadovoljni z natančnostjo identificirane ničle. Sekantna metoda. Sekantna metoda zahteva dva začetna približka x0 in x1. Skozi točke začetnega približka najprej potegnemo linearno interpolacijo. Vrednost x, pri kateri interpolacijska funkcija seka abscisno os, od tukaj tudi ime za sekantno metodo, predstavlja novi približek ničle. Postopek ponovimo z zadnjima dvema približkoma in ga nadaljujemo tako dolgo, dokler nismo zadovoljni z natančnostjo identificirane ničle. Newtonova metoda. Newtonovo metodo lahko izpeljemo s pomočjo razvoja funkcije v Taylorjevo vrsto. Razvoj pripravimo za vrednost xi plus 1 glede na vrednost xi. Če naj bo pri xi plus 1 vrednost funkcije nič, potem velja. Naredimo napako metode in zanemarimo člene višjega reda, ter izpeljemo Newtonovo metodo. Vidimo, da enačba temelji na vrednosti funkcije f od x in prvem odvodu te funkcije. V iti iteraciji Newtonove metode tako izračunamo novi približek xi plus 1, iterativni postopek pa nadaljujemo, dokler nismo zadovoljni z natančnostjo identificirane ničle. Opazimo, da najpočasneje konvergira bisekcijska, najhitreje pa Newtonova metoda.